Ta hiša na Bovškem trgu je dom dveh od desetih družin na Bovškem, ki so že 10 let razseljene, saj do obnove njihovih domovanj nikakor ne pride. Kot v posmeh celotni zgodbi vabi napis Nazaj v planinski raj. Bovec je v resnici daleč od planinskega raja. Vlada je z rebalansom letošnjega proračuna na 18 od 39 deloviščih ustavila že začeto gradnjo. Tudi pri stanovanju 84-letne Eme Maurič. Ne vem, če bomo preživeli, če bom preživela, da pridem nazaj domov. Ne vem. Smo bili že veseli, ne, da bomo pač prišli domov za novo leto, jaz sem se že troštala. Pri Kravanjevih so v poškodovani hiši 9 let čakali na obnovo do lanske jeseni. In je prišlo oktobra, ja, da moramo takoj ven, da če se spokamo hitro iz hiše, začnejo dela, da bo denar zagotovljen. In zdaj noben noče neč odgovarjati, ne vem, zakaj so nas spravili iz hiše. Bi nas noter pustili, ne? Bi bilo boljše. Ta lokal nam je prinašal tudi kruh. Jaz v tem poslovnem prostoru sem vzdrževal družino, sebe, ženo, 2 otroka, šoloobvezna. Tako se za leto 2016 predvideno zaključevanje po potresne obnove odmika v megleno prihodnost. V leto 17, 18, 19. Denar je. Ker če so zaradi kapricev referenduma zapravili 2,2 milijona evrov, zdaj, na mesto 25, ki bi mogel biti četrtega, potem nam nekdo ne govori, da denarja ni. S tem denarjem bi letos dokončali stanovanje gospe Eme, družin Babič, Kravanja in še koga.